Srečanje, na katerem so se župani in gospodarstveniki spraševali o tem, ali sta lokalna skupnost in gospodarstvo v dialogu, je sodilo v sklop tako imenovanega socialnega tedna, ki poteka od 24. septembra do 3. oktobra. Tema je aktualna, saj... Težave so, se pravi, mnogi ljudi niso zaposleni, zlasti mladi, mnogi tarnajo, da so nizke plače, poslovneži govorijo, da imajo težave s stroški, občine pomagajo ali ne znajo pomagati. Zato je pomemben pogovor, kjer bi iskali rešitve, poudarja Gril, sicer član Združenja krščanskih poslovnežev Slovenije, enega od soorganizatorjev srečanja. Gosti so govorili o tem, kako lokalno okolje skrbijo za razvoj podjetništva. Še vedno je preveč birokratskih ovir. Občina mora pravzaprav razumeti podjetnike in takrat, ko je potrebno, se je potrebno hitro obrniti in na tistih področjih, kjer občina lahko pomaga, mora pomagati in to zelo hitro. To sodelovanje z lokalno skupnostjo je absolutno pomembno, ker iz teh občin, iz tega območja prihajajo tudi naši zaposleni, tako da je že na tem nivoju pomembno sodelovanje. Seveda potem je pomembno sodelovanje pri, na primer, umeščanju določenih objektov v prostor. Občina je v skladu s svojimi pristojnostmi lahko partner gospodarstvu in mora zagotavljati pogoje za razvoj podjetij, poudarja novomeški župan Gregor Macedoni. Vemo, da je glavna tista državna politika davčna in vse ostale, ki opredeljuje, kako gospodarstvo lahko napreduje, vendar občina ne beži pred to odgovornost in mislim, da občina mora biti sogovornik gospodarstva. Lokalna skupnost lahko največ pomaga podjetjem z ustvarjanjem pogojev za njihovo delovanje, za zagotavljanje infrastrukture na vseh področjih in zagotovitvijo človeških virov, so zatrdili sogovorniki okrogle mize.